Aljoša Turkin neločljivo povezan z mirnskim badmintonskim klubom že od svojih otroških let dalje. Najprej se je uril v mlajših kategorijah, zablestel v mladinski in članski konkurenci, danes je tudi trener in predsednik kluba. Za njim je že veliko pomembnih tekem, pred njim je še veliko zanimivih izzivov. Sicer pa se je s tem dinamičnim športom spoznal že zelo zgodaj. V bistvu sem bil na razpotju med nogometom pa badmintonom. Lahko bi rekel, da bi malo bolj resen badminton tle, tudi da se ga je igralo. Pa, kako bi rekel, ne, mogoče tudi zaradi prijatelju. Nekako mi je bil všeč, no, tudi potli za naprej sem gledal, tudi že malo že v osnovni šoli, da bi šlo malo bolj zares. Nogomet je bolj niže ligaški tle, tako da mislim, da največ zaradi tega, pa tudi zaradi tega, ker je pač, ne vem, zelo hitro se ga igra, zelo zanimiv je, no, tako da nekaj tacega, no. Nekje po svojem 15. letu je ugotovil, da samo talent ni dovolj za uspeh v tem športu in je še bolj zagrizel vanj. Se je videlo, ne, koliko si pripravljen delati, tam se vidi pol, koliko treba se odrekati stvarem, tako da nekje tam pri 15. bi rekel, da se je šlo bolj, kaj ne zares, počas prihajaš, so že prihajale tudi že te reprezentančne akcije, tako da ja, od tam naprej, no, tako da se je tam potle kar, no, počas vleklo do zdaj, ne. Logična posledica trdega dela so bili tudi številni uspehi, ki jih je dosegel. Ponosen sem v bistvu na vsakega, no, saj za vsakega je bilo treba kar veliko garati, no. Najbolj sem ponosen na tega, ko sem bil državni prvak z svojim bratom Urbanom. Mislim, da smo kar dolgo časa čakali na ta uspeh. Res je, da tudi nismo imeli veliko sreče, če že je bil. Čakala sem na to, da bomo zdrava, no. V bistvu Urban je bil dostkrat poškodovan, imel dost problemov, tako da se nam je leta 2018, mislim, da dve leti nazaj, da se nam je potlo, ne, 2019 se nam je potlo vse poklopilo. To pa je bil le eden vrsti odličnih dosežkov v njegovi bogati športni karieri. Sem bil dvakratni zmagovalec mladinske evropske lestvice v dvojicah skupaj z Matevžem Bajukom. Večkrat sem prihajal tudi med najboljših 8, pa tudi med 4 na svetovnem pokalu, tako da zaigral sem tudi za avstrijsko moštvo v prvi Bundesligi, tam sem igral 4 sezone, tako da uvrstili smo se tudi na univerzijado. Redno je nastopil tudi za domači klub, ki je že 9-krat osvojil naslov državnega prvaka. Kaj pa je danes, bolj trener ali igralec? Ja, zaenkrat, kakor kaže, no, bom še vedno ostal v igralskih vodah, tisto imamo bolj, kaj ne bi rekel, za zraven. Seveda sem trener tudi, ampak bom igral toliko časa, dokaj mi bo telo dopuščalo. Sicer tale leto 2020, glih ne bo v nekem letnem spominu, mogoče prva tretjina, ampak zdaj imam pa dost problemov s poškodbami, tako da upam, da to mine, pa da se že počas začnem pripravljati za državno prvenstvo. V badmintonskem klubu Mirna sicer dajo veliko težo na razvoju mladih. Skupaj s trenerji skrbijo za kvaliteten razvoj otrok in mladine. Poleg nudijo tudi rekreativno igranje badmintona. Praznujemo že 30 let. Ja, brez tega, tudi pri teh, brez odrekanja v klubu, tudi ne bi prišli do tle. Imamo srečo, da imamo tukaj dobrih ljudi v klubu, ki skrbijo za klub. Jim pomagajo tako z delom v klubu, kot z finančnim vlaganjem. Bih leto smo nekako z mojo kandidaturo začeli z nekimi 3 projekti. Trenutno zaključujemo še zadnji projekt, ki je sicer nakup kontejnerja za skladiščenje naše opreme. Postavili smo novo spletno stran. V teh negotovih časih so se celo treningi preselili na splet. Kako pa to doživljajo mladi? Jaz bi rekel, da je zelo težko. No. Pač ni tistega kontakta z igralci. Sicer v prvi fazi, ki je bila korona, sem bil zelo zadovoljen, no, ker sem tudi videl, kako so prišli igralci pripravljeni. Zdaj se pa pač malo pozna. Ne. Zelo veliko pliva tudi na psiho samih igralcev. Tako da jaz sem vsak dan spišem po en trening, gre predvsem za trening, za fizično pripravljenost, ker pač badmintona ne moramo igrati. Tako da vsak dela po svojih najboljših močeh, veliko se tudi slišimo. Sicer smo imeli 2 treninga vmes,
ampak ni bilo to to, tako da je težko za te, ker badminton je nek specifičen šport. To pomeni, da daleč največ pomenijo treningi v dvorani. Mirna pa z badmintonom že desetletja diha kot ena. Mislim, da smo kar dosti prepoznavni. Leto smo se zelo dobro izkazali z organizacijo našega Team Juniorja, ki je bil že 26. zapored. Tako da mislim, da smo bili edini na svetu s tokšno udeležbo. Bilo je 110 tekmovalcev iz 12, več kot 12 držav. Tako da drugi so imeli nekje po 2-3 države, tako da ni bila neka primerljivost. Mogoče smo imeli tudi malo srečo, ker po našem turnirju se je potem vse zaprlo, bolj kaj ne. Ampak mislim, da ni bila vse sama sreča. Zelo dobro smo se pripravili, bilo je zelo veliko dela, predvsem papirologije. Tako da za novo leto smo se že prijavili za 27. Tako da gremo naprej, pa bomo videli, kva bo prihodnost prinesla. Izzivov pred njimi je še veliko. Zame osebno, da spet pripravimo igralce nazaj na nek nivo, ki so bili pred korono, kar bo zelo težko, no, glede na to, da ni sploh nič trening v dvorani. Želimo se ta 10. naslov državnih prvakov, kolajne na državnih prvenstvih in pa pač, da gre klub še naprej proti 50. ne proti 40.